Dame in gospodje, ljubiteljice in ljubitelji nogometa, lepo pozdravljeni in dobrodošli v naši družbi. Sliko smo se preselili v Koper, natančneje na stadion Bonifika, kjer je pred nami še predzadnji 26. krog druge slovenske nogometne lige, pred nami pa derbi, torej tega 26. kroga, obračun med tretjo in pa prvo uvrščeno ekipo druge slovenske nogometne lige, torej obračun med domačo ekipo Ankaran Hrvatini in pa gostujočo ekipo Triglav Kranja. Napada, pospremimo tole akcijo, Bukara je žoga prepustil, strel proti vratom, gol! Fantastično izveden prosti strel, Kristjan Arhčesen pa se je podpisal po tale Eurogol v 14. minuti. Tam pa se poslavlja ekipa Radomelj, kdo bo končal na 9. mestu in kdo če sploh bo. No, tole pa še en prosti strel in pa izenačenje. Strelec zadetka pa, mislim, da Erik Gliha. Fantastično izveden prosti strel. Naletel na sodnika zaradi nedosojena 11 metrov, ki je očitno vse skupaj bilo vendarle veliko bolj čisto, kot je izgledala priložnost za Triglav. Do strela je prišel Dino Suljević iz sezone 2, sezone 13-14. Prva poglejmo tole priložnost in gol. 2-1 vodstvo Triglava, strelec zadetka pa nogometa številko 26, Dino Suljević. Prosti strel za Ankaran, Gliha spet strelom proti vratom, tokrat uspešno lovi tole žogo Elviš Džafić. Morda priložno za Triglav in 3-1, očitno brez nedovoljenega položaja, zdelo se mi je, kot da je Nec Križaj v nedovoljenem položaju in Triglav, mislim, da prihaja do zmage. Križaj je znašel v nedovoljenem položaju in je zato zaspala obramba Ankarana in pozabila nanj povsem. No, na koncu pa vendarle ne, sedaj Štromajer strelja, brani Elviš Džafić. Štromajer do strela, pa še ena priložnost do žoge Elviš Džafić in očitno 11 metrov ka. Štromajer ali Elviš Džafić, dva izkušena nogometaša, Štromajer zanesljivo. Jaka Štromajer zanesljivo, Elviš Džafić je odšel v desno, Jaka Štromajer pa streljal v njegovo levo stran in Triglav bo, kot že rečeno, končal sezono na prvem mestu. Zdaj je zgolj vprašanje, ali s 63 točkami ali kaj manj. Sedaj pa Eurogol. Kakšen zadetek Erika Glihe, mislim, da konec tekme, piska Darjan Kovačič, fantastična predstava Ankaran Triglav na koncu 3-3, kjer smo videli v 3 fantastične Eurogole, po 2 se je podpisal Erik Gliha in na koncu postavi tudi končni rezultat 3-3.